Kje si bil na Malti, si bil poleti, ne? Na Malti sem bil, ja, dejansko. Kva dogaja na Malti? Toplo je, neverjetno. To je še slabško na krasu, glede vročine, tako da. A je to šala na, na, na poletne požare? Yeah. Oh, Jesus. Ne, se ve, ne vem, če veste, ampak sem skor šel pomagati. Si gasilc? Tudi. En dan sem stal v pripravljenosti, tako da sem na politanke jedel in čakal na poziv, ki ga ni bilo. Zakaj te pa niso poklicali? Verjetno zato, ker smo najbolj mikro prostovoljno gasilsko društvo in nimamo dost veliko, ne moramo zelo vode pelati. Aha. To pa kar nocaš, ne, kot gasilec. Ja, to pride, gre prav. To si prav član, gasilec, ja, ja. Med člani to, da se pravi, če si doma, pa zazvoni, greš gasit. Tako. Koliko si pa že gasil požarov? Pa kar nekaj, če sem bil le doma. Veš, kaj je smešno, pri nas je tako, a ne, če nisi za futsbal pa za košarko, jaz pa sem pa gasilc, pa je pa sam še to. Ali pa v pevskem zboru. Ne je bilo bolj smiselno, da so lih uni, ko so za basket pa za košarko, tudi gasilci, ko so bolj fit? Ja, ne vem, koliko ste kaj gledal po podeželju, ampak gasilci kar... Dajmo reči, da bi že skoraj rekel, da imaš postavo gasilca. Wow, wow, wow. Ne, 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 nisem mislil tebe, ampak tako, a ne, vidiš človeka. Ja, pa harmonikaš sem tudi, pa operni pevc sem tudi že skoraj po postavi, ne. Ampak, ne. Sam, a veš, veselice so pa dobre, ne. Ne, sej, zdaj, da kdo ne bo tukaj disclaimer, da kdo ne bo mislil, da se norce delamo z njih, to so, ne, ne. To je res lepa stvar. Ja, jaz sem bil v osnovni šoli, pa v srednji, ne, bolj v osnovni, no, sem, na ta tekmovanja pa to sem hodil, sam nisem pa nikoli prestopil pol med člane. Aha. Oziroma, kak se reče, pol, da si prostovoljni gasilec. Sem sam na ta tekmovanja hodil, vem, da smo imeli občinsko, regijsko, na državno smo šli, tak da tu se je pa pol pri meni zaključilo. Ampak sam tist, vem, da sem se pa ful veselil teh občnih zborov, ko so bili enkrat tam po zimi, ne, ja, februarja, marca. Januarja, februarja, ja. Ja, tam nekje. In je bilo super, ej, ko takrat pa se zajest malo povedlo. Zajest je bilo. Zajest je bilo to. To je bilo. Ne, tak, prav neka taka žurka je bila, ne, prvo sem malo povedlo, ko se bilo, pol je bila pa neka večerja, pa je bilo vedno tako, aha, prvič, ko sem šel, vedno je bilo tako tist, ne, ja, ja, tudi tam mladi so povabljeni in ti se je bilo res top. Mene mi je najboljš pri teh poročilih, ki so tako izremno kratka in dlje traja to, da se vse pozdrav, pa konc pove, pa pa vmes tri alineje, kaj se je dogajalo, to je... Ja. Popolno. Vse, v bistvu, vse ko poveš, ne, smo imeli neki intervenci, ja. Imeli smo, tamle smo neka poplava, smo nekaj rešvali, pa poveš tekmovanja, ne, tekmovanja se vedno šlo skos, ne, leto smo tekmovali, smo bili tam pa tam, tam smo bili tretji, tam smo bili sedmi, ne, tak malo, to se mi zdi, da je bilo na občnem zboru, ali še bilo kaj drugo. Pa ja, pač finančni plan za naprej, ne, pa, ja, to je pa to, se poj pa že zajest. Wow. Ta debata v občih zborih je malenkost boljša, kot kar občih zbori načeloma, tako, po zanimivosti se mi zdi. Tok, aloh, gremo na naslednjo, na naslednjo točko na našem dnevnem redu tega zbora. Ja. Ne, hotel sem reči, da jaz nisem nikoli bil na teh občih zborih, jaz nisem bil gasilc. Sem pa, mislim, glede na to, koliko denarja sem pustil na gasilskih žurkah pa veselicah, bi me pa loh smatral kot donatorja, mogoče. Častnega sponzorja. Kot častnega gasilca. Ja, sem to, Sašo, če si tam šel na gasilsko veselico, pa ne vem, če si to med donatorji, če pač poješ pet ples. Yeah. Ja. Pa no, pa to, kako ne? Meni so rekel, da ja. Sam za to sem jih kupil. Ampak lej, ponavad se zbira za kakšen defibrilator, tako da mogoče pride prav. Tako, jaz sploh nisem bil tako lačen. Jaz sem kupoval za to, da bojo čim več denarja imel. Jaz sem svoje telo in zdravje sem žrtvoval. A veš? Na gasilce. Tako, zato ker oni to za nas dela. Ne, to, okay, ti si potem vedno na občnem zboru, se vedno omenjen bolj, ne? Tak. Ja. Večji donatorji so, ne? Drugač, če damo šalo na stran, dajmo povedati, da vse gasilce, ki jih jaz poznam, ali pa recimo reševalce, ali pa zdravnike, ali pa kaj, v teh poklicih, ki dejansko so pomembni, za razliko od recimo našega, ne, ali z izjemo Matica, ki je tudi učitelj, ne, tako da dela neki dejansko pomembnega. Vsi, ti bod, sam spremi,
tih vod, pa sprejem kompliment. Model. In da vsi te ljudje, ki delajo te nevarne, pomembne poklice, da imajo smisel za humor, zato ga morajo imeti. Prisilite, da imaš, zato ker gledaš včasih to grozne stvari, da se mora nekje sprostiti in velikih potem to sprosti čez humor, pa čez črn humor, pa vse te zadeve, kar je po mojem najbolj človeška možna verzija. Tako da ne bo kdo razumel, da se slučajno delamo norca ali pa kakorkoli, zelo spoštujemo vse, ki delajo pomembne stvari. Zdaj pa gremo nazaj na naš podcast. To je bilo majhno sporočilo za javnost. Veš. In sicer naslednja točka na našem dnevnem redu, Aleš, a mogoče oganeš, kaj je? Uvod? Ja, bravo. Pa še listka nimaš, pa nič. A boš ti? Lahko pa tudi Matic naredi, ko pravi, da je že poslušal nekajkrat podcast, tako da je verjetno ve. Pohvalil se je večkrat že, da ga zna. No, okej, dajmo videti, če zna res. Lepo pozdravljeni na mreži podcastov Aparatus, v bistvu zasnovna verzija pokojnega sultana. Pojmega. Oh, Jesus. Ja, tikar. O pokojnem vse dobro. Isto ko v gasilcih. Ja, eni se spominjajo, kde je Tito umrl, kje so bili eni 11. september, jaz se spomnim 2 let nazaj, ko je Anže Tomič se zadnjič pojavil v podcastu, tako da še kdaj potočim solzo za to. Poslušaš podcast, a res tega ne veš, to počneta Aleš Novak in pa Sašo Stare. V bistvu gre za podcast, kjer se hočemo nekaj novega naučiti, lahko jih pa tudi podprete na aparatus.si, res tega ne veš, lahko daste 3 evre za pivo oziroma 5 evrov mesečno. Ej, bravo, večinoma ljudje sam reče, živijo, pa vse to, ti si šel še donator, pa to je noro, ti moš večkrat. To je noro. Ne. Pa Matic, o katerem smo v tem delu povedali zelo malo, je fantastičen poba, ki je vse čas prisoten s svojim smehom, je pa tudi učitelj in stand-up komik in pa zelo fajn poba iz Baške Grape, zelo bliz tistega kraja, živi v resnici, kjer je moj dedi se rodil in živel večino svojega mladega življenja. Ja, ja, ja. Ej, Matic, pošta Baška Grapa to doseže? Je, čeprav najbolj smešno je, nam so jo zaprli 4 leta nazaj in moj največji upor je ta, da še zmeri uporabljam staro poštno številko, ki ne obstaja. Pa pride do tebe vse. Pride. Ja, pride, zato ker... A veš zakaj? Ker pošta dobra je, zmeri najdete. Fak, to, da te najde zmeri, to ni najboljši. To si zamenjal z policijo. ja, moj dedi se je rodil v Koritnici. Ja, to je moja vas. No, evo, ne, to je midva sva v bistvu v srodu, verjetno. Definitivno. Moram preveriti, stari, ne vem. Ej, bova to drugič preverila, zdaj pa najbolj, da začnemo in sicer Dons ve Matic. Uh-huh. Yep. In mi dva nimava pojma in dej kar boj, torej Matic, okay, kdo ali kaj je? Kdo ali kaj je čefajoč? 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 Kaj ljudje mogoče ne vejo. Mi se to prej slišimo na enem messenger appu in si povemo gesla, zato da vemo, da jih res ne vemo. In pravila so, da ne googlamo potem. In kaj Matic to napisal, sem jaz rekel, a se ti je tipkovnica pokvarila. Tako da... in je rekel ne, tako da očitno je čefajoč. Ja, jaz bi za to rekel, da tako ugibam na slepo malno, ampak to ni neka angleška beseda, ne? Ne. Sploh, ker je če na začetku. Ja. Pa na koncu. Ja. A je to kakšna italijanska? To je tam blizu. Zelo, zelo blizu, bravo. Ja. Dejmo reči, je narečna beseda, ki je pač izvira z precej obmejnih krajev. Ja. Uh-huh. Pa to menda edina beseda, ki se začne na če, pa konča na če. Zadnjič ste imeli prejimek činč, tako da... Ja. O, bravo. Uf. Ja, to ja. Dobro, zdaj si me pa čist demantiral, viš, tako to izpaditi. To bo menda edina, ne? Mogoče pa to tis hapax genomenom, ali ko je že bilo. Hapax legomenon. No, zdaj ni važno, to ne, ampak izgleda, da ni.
Čefajoč. Čefajoč. A pa je, se pravi, narečna beseda, ki izvira iz italijanščine? Ne vem, če izvira iz italijanščine. Tukaj nisem, kako bi rekel, mislim se tudi sliš, da nisem lih najbolj jezikovno podkovan. Je obmejno območje, se pravi, je pri neke vrste primorščina. Okay. Je pa tudi res, da naprimer obala ne bi tega poznala, pa mi ekstremno severno okay. ne bi bili. Severna se pravi, tam, tam to vejo, če priješ vašo vas, to bo vsi vedeli. Ma niti ne, bolj srednji del, se pravi bolj goriška regija. Ok, Čefajoč. Čefajoč, a je to kakšen ptič? Ni ptič. Čefajoč, ne, ni ptič. A je to, okay, a je to stvar ali to pojem? A se lahko tega dotakneš z roko? Ne moreš se dotakniti z roko, lahko pa občutiš. Lahko občutiš? Mhm. Se pravi je nek pojem, neko čustvo, neki, kar se v tebi zgodi. Ja, vpliva Čakaj, na te. Fizično lahko občutiš, ne moreš. Ja, lahko, samo z rokami se bolj težko dotikaš. A ja, to tako nek veter. Ta že bliži. Megla. A boš ti vsakem delu, da je rekel megla? V ta pravih vodah, to ti hočem povedati. Mislim, ne v vodah, ampak... Vreme, nekaj z rumenom. Tako, ja, bravo, eden tvojih najboljših bitov. Veš, sam ga jaz nimam not, vremeno ga nimam, če stojoč. Ne, to... Se pravi, cela druga Slovenija pa ta izraz pozna, samo je... Mislim, je tak, ko ga sliši pri vremenski napovedi, sam da vi rečete Čefajoč. Pa ne vem, če bi ga... Redko. Z večjimi, kako bi rekel, več vremenskih pojavov je strnjeno v Čefajoč. Aha, a je Čefajoč tako en specifičen nek... neka, več okoliščin vremenskih, ki se skupaj tako, mora zgoditi. Tako, dejmo reči, da morata biti dve. Dve. Aha, ja. Tako recimo za Maurico. Dož pa sonce, pa je Maurica. Tako, recimo. Jaz. Okay. Aha, ja, se pravi, pol mora biti kva, snek pa deš. Pol Čefajoč. To je veli težko. Jaz sem je včasih tak nekaj, ali pa kak se reče? Žled. Žled, ja. Žled, ja. To je. Čefajoč. Babi je pšeno. Čefotač, a je to? Dejmo reči, da ni padavina. Ni padavina. Ampak, da vam malo pomaga, malo na znanje padavino. Aha, ali to je pritisk? Ja, tudi pritisk je zraven, ja. Ne, ko imaš tisto, no, ne, zdaj, če bo tuk, pa tukaj pritiska, pol bo deš vsak cajt, ne, kako je nizek pritisk. Kaj je še, no, oblaki? Zelo, zelo pedagoško šel. Čak, se ne rabeš tok na mahita, da je namigoval, veš. A ja, oprosti, vem, da te dobro. Frustrira, ker si učitelj, pa hočeš, da imajo ljudje okoli tebe znanje, sam, veš, lej, na izi, pustam razdihva. A je to un, se pravi, pritisk se spremni, oblaki pridejo gor, tiska zavohaš, kaj ima tako kar na elektreno ozračje malo, prej ne dež. Ni na elektreno, ampak začutiš ozračje. Ja, kaj zavohaš ta, da prihaja dež ali pa, mislim, zavohaš spremembo, kaj dež ima drugačen von, ka pa ne, pač sonce. Si blizu, ampak moraš iti v drugo smer. Ni von tist. Ni von. A je... Svetloba? Ne. A je tist, ki ti kocine grejo po konc, ki zabrije? Ne. Kjer čut je? Okus? Čut? Ne. Daš jezik ven. Dejmo reči, da vpliva na splošno tvoje počutje, pa tudi na celotno kožo. Ka te temperatura. Ja, temperatura. Evo, se pravi, ko je mrzlo, pa imaš kurjo kožo. Ne, obratno. Aha, ko je vroče. Ko je vroče in... Pa začneš švicati. Ja, to je normalno. Pa kaj ti vroče, pa švicaš, pa zapiha, pa te zazebe. Ne. Ko je vroče in... Sparno. Tako, evo, Aleš, sopara. Bravo. Soparo. Kaj? Ja, če pa je, če je sopara. Aha, se pravi, da je tako sparno vreme, tik pred nevihto ali pa kaj tako, ali pa po nevihti, pa rečeš tudi, če pa ječ. Tako, kaj je zuni je, če pa ječ. In lahko rečeš tudi, na primer, če si tako bolj, take volje, bolj, kako bi rekel, bolj down, pa da se ti nač ne da, je tudi izraz Čefajoč. Kako daj to vstavki pove, ja. Ja, daj tudi, ja. Da si lahko predstavljava, ka meni je to kar ful všeč beseda, jaz bi to kdaj pravil. Daj. Ja, to je, mi imamo sicer sparina, ma če ne je danes tako bolj zuni tak Čefajoč.
zunaj tak čafajoč, kaj pa če se počutaš tako? To je primorščeni, tako zelo dobro. In kaj ti, meneč tak bolj čafajoč? Ne, jaz sem bolj čafajoč, ampak... Da je stanje in sparina, ne, recimo... Tako, ja, zaradi tega sem, ker mi je všeč vajen podcast, ka kolikrat upata reči neko stvar, da je, pa tudi ni. Ja. Tako da slisko ta... To so najbolj, najbolj frustrirajoči stavke, ko jih slišiš, veš, tisto, ko tako, je pa ni, je pa ni, ne, ko nisi neč povejal, pol, tak nič nisi bliže. Ja, lahko rečemo tak, sam ni. A ja, je kopol, lahko rečem, pa lahko na nek način bi lahko rekli. Ne. A meni pošeč to. Sam je pa res ono, se pravi, beseda brez samoglasniko, ne? Se je to sniskal, da. Mi bo smeš, da ko bo prišla epizoda zuni, ko bo tudi vsi bojo pač, ono, a je kdo pogledal, kaj ste napisali v naslov? Ja, da bo tak za tipk. Ja, sigurno prenavljajo stran, pa testirajo sploh dela. Ja, pa mesko, da bi napisali test ena, so dali čufujuču. Ja, to je tisto, ko moraš narediti na hitro neko uporabničko ime, ki ga nikoli več navši v radu, pa sem na tipkovnico enkrat pritisneš. Pol se pa čez 3 leta enkrat hočeš spet nekam prijaviti, pol pa tak, ja, tu si že prijavljen, ja, Jezus, ko sem napisal. Čufujuč, možno. A pa veš, kaj je zgodovino te besede? Veš, koliko stara je ali pa kaj taga? To je iz Goriških brd izvera. Ja? Pa šel sem tuk googlat, da ja, je omenjena v časopisih in tako naprej, tako da se pravi. Okay. Nisem nekaj, ki pač se mi je malo zaletelo. Kar si se ti izmislil pa. Ja, se je to. Ja. 6 ljudi uporablja, je dejanska beseda. Ok, hudo. Dobro, naučili smo se nekaj novega, nekaj zelo slovenskega, če greš na Goriška brda oziroma tis konc Slovenije in se slučajen... Tako, in se slučajno zgodi soparno vreme, ali pa si malo bolj down, malo depresiven na izi, takrat rečeš, da je ali si čafajoč. Hodo, the best, meni je to dobro, koliko dobro je to ja, reč, ful, je... čafajoč. Ko si jo napisal, ne, sploh nisem znal prebrati, ne, sploh nisem, ja. Čakaj, čafajoč, je pa čist v bistvu... čist lepo se zgovori. Jaz sem vesel, da je to neka res, da je to taka beseda, ki ni želitev, ker najprej sem se bal, ko sem prvič rekel, sem bil tako, wow, a to lahko rečemo. A smo spet pri prasici, ne? Jesus. Ne. Pri nas je zanimivo, ko imamo tukaj soglasnikov, in pol mi je dobro, kišni Italijani pridejo in pol te vprašajo, dove, razderto. Namesto razdrto. Pa se jaz sem nekaj let nazaj delal neke prispevke za svet o enih smešnih imenih, pa samo leto gor, ki je huda južna. Pa huda to, južna, ja. Ja, ful dobra imena dejansko krajo. Kaj si predstavljam, da še nam, mislim, že nam je bizarno, da tako tujca mora biti pa čistko huda južna in pa je nekdo zmer lokalca razdruži, ja, it means very awesome lunch in pa so vsi, yes. tako da je lušten. Ja, gut, vemo nekaj več. Vemo. Hvala za to. Zdaj pa dajmo še ljudem povedati, kje lahko najdejo nas, pa se bojo verjetno tudi oni nam zahvalili. Ne vem, njih se ne sliši, poslušalce se ne sliši, sam nas se sliši. Ja. Ampak vse, nima veze. Matic? Jaz sem na Facebooku, Matic Kokosar, na Instagramu sem in pa seveda na najbolj pomembni strani, ki kaj štejo v Sloveniji, profesori.net. Hvala. to bom šel dejansko pogledati, tako nisem vedel. Sašo, kje pa tebe ljudje lahko najdejo? Sašo, stare, link zdajle googlam, če lahko jaz tudi grem na profesori.net, ampak drugače me pa lahko najdeš na vseh drugih socialnih omrežjih, pa predstava fantoščina surfa po Sloveniji, pet na spletno stran City Teatra, pa poišč fantoščino, pa naj datum, ki je najbližji tep. Bergant, Papič, stare, fajn predstava, pridite pogledati. Aleš? Tako, če bi pa radi pogledali vrhunsko predstavo, ne, ker fantoščina je fajn, imamo pa tudi vrhunske v City Teatru, pejte pa na mali otroci veliki problemi, tudi najdete na City Teatru, pejte pod zavihek vrhunsko in boste najdeli skuzmano špiloma okolj po Sloveniji, drugače pa Facebook, Instagram, YouTube, Aleš Novak. To je to. A sem rekel fajna, hotel sem reči izvrstna, sem hotel reči prej. A se je to, a je prišlo to čez? Ne.
Žal, to bomo mogli zrezati, ker pač, se veš. Ker ni placa na tem internetu. Ja, ja, ni zmanjkali placa na internetu. Ja, nekdo loada full porniče in ni cajta za ta MP3. Moramo to skrajšati, ne, ker za nami je dnevnik. Pa tako. Ok, super, hvala. Hvala Matic, da si si vzel čas. Hvala Aleš, da si si vzel čas. In se vidimo, čao. Tako, da še jaz dodam svoje. Ta podcast lahko podprete na aparatus.si, poščevnica podpri, aves, in tam lahko date denar. Se pravi, 3 evre, 5 evro, koliko to dvoje. Ne, čeprav ono moram še res naštimati, da lahko daje tudi poljubno znesek. Ne? Naštimi poljubno znesek, pa... Ja, ko ljudje bi radi, ko rekli, sam toliko lahko damo, ne bom dal. Kaj je premal. Več dat, res je. Kaj res, je premal. Velik mi je rekel, jaz imam Jurja Viška, kam lahko nakažem. Ne, meni so res rekli, da včasih, da ne morajo, da 3 evre se jim zdi premal, ampak da ne morajo se pa čist zmer na mesečno naročiti za 5 evrov, ker pač plača, pa stroški se spremenijo, ja. Ampak takrat, ko pa imajo več, bi pa dal, a veš, ne 20 ali pa kaj taga, ko lahko, ne. Pa tati kriptomilionari, veš, to bi tudi ono... Ej, če je kakšen kriptomilionar, ki nas posluša, če imate, lej, pismo, share the wealth, ne, mislim, bomo rekel, hvala, dobro bo. Daj neko kriptovaluto, mi bomo počakali, pa res tega ne veš, zraslo. Coin. Tako, ja. Zakaj ne bi? Res tega ne veš, coin? Don't you know coin? To, dajmo to nares. Novo kriptovalute, mi so za vse te stvari sam na denar prenese. Pa, če imate kakšno minuto cajta, skočite na iTunes, pa dajte kakšno dobro oceno, pa kakšen komentar, te vse stvari ful pomagajo, da nas drugi še opazijo, pa tudi lahko pošerate, ko pride ven podcast, to bi zelo cenila. Hvala, uživite, fanta. Čau. Fajn se imejte, Matic, se vidimo. Ajde, čau. Čau.